Spoštovana gospa Čušinova, lep pozdrav. Pogovarjava se v Tapinuju, v romanskem kraju, južno od Melbourna. Vi prihajate iz Geelonga, v Južni Avstraliji, državi Viktorija. A se nam lahko na kratko predstavite, prosim? Moje ime je Lidija Čušin, živim v Geelongu že 52 let in sem zelo povezana s slovenskim klubom v Geelongu in tudi s verskim središčem v Kew. Tako da veliko, ne rečem, da vsako leto, ampak veliko krat pa pridemo na to romarsko središče v Tapinu, kjer se srečamo tudi Slovenci iz Melbourna. Ker v Melbournu je veliko večja skupnost kot je v Geelongu, ampak tudi v Geelongu ni nas tako malo kot je mečkano mesto. Ker moram povedati, da je Geelong drugo največje mesto v Viktoriji. Odkot drugače prihajate? Odkot ste doma? Doma sem iz Ljubljane, prav, če grem v detajle, iz Vevč. Včasih so bile Vevče, danes so že ulični sistem, iz Vevške ceste. Kako se spominjate druge svetovne vojne? Če pa to pomislim na drugo svetovno vojno, prvič, kako je bilo, ko smo gledali za veliko noč, ko so Italijani prihajali. In poznaje tudi, ker ko sem živela v Vevčah, je ta zračna razdalja od Svetega Urha do Vevč zelo mala. In se je včasih zgodilo, da so bile kakšne borbe pri Svetem Urhu. In v šolo sem hodila peš včasih, ne včasih, skoraj vedno, ker v Polju, kjer sem hodila v osnovno šolo, so zaprli šolo, mama pa tega ni dovolila, da bi ostala doma in zato sem morala hoditi k Uršulinkam in tam sem pa šla v mestu s tramvajem, potem pa 6 kilometrov peš. Kako se spominjate šole pri Uršulinkah? Je bila kvalitetna šola? Zelo kvalitetna in z užitkom sem hodila, ampak potem 45. leta so jo razformirali in danes je tista znana Šubička. Takrat smo še Šubičeve šli gor, ampak danes tega ni več. Je bil kvaliteten pouk? Kdo vas je poučeval? Katere predmete ste imeli? Jaz poznaj, to je bilo v osnovni šoli. Potem sem pa že prišla na državno šolo v gimnazijo. Tam so imeli slovenščino, potem je bila ruščina, srbo-hrvaščina, zemljepis, zgodovina, biologija, telovadba, risanje, fizika, kemija sta prišli pozneje. Se mogoče spominjate kakšnega profesorja posebej? Posebej se spominjam pokojnega profesorja Lipičnika, ki mi je poučeval slovenščino 7 let. Gospa, vi živite v Avstraliji že več kot 50 let. Vaša slovenščina je na zavidljivi ravni, tudi glede marsikaterega rojaka, ki živi v domovini. Kaj se je potem dogajalo na vaši poklicni poti? Kje ste zaposlena bila? Jaz sem bila skoraj 15 let zaposlena na Republiškem zavodu za statistiko. In od tam sem potem pa odšla v Avstralijo, ampak kontakt sem pa vedno imela s svojimi sodelavkami. In tako še danes lahko rečem, da z Rožo Gantarjevo sva še danes v kontaktu, ker sva bile v službi. To je žena pokojnega profesorja dr. Kajetana Gantarja, vodilnega slovenskega klasičnega filologa, kaj ne? Ja. Kako je dozorela pri vas odločitev, da se odselite v Avstralijo? Kako? To so slučaji, no? Ker mene je prvi mož umrl zelo zgodaj, on je bil star 36 let, ko ga je zadela kap. In tu sem bila sama in ko so izseljenci začeli prihajati nazaj, pač smo imeli enega prijatelja in je rekel, prav zdaj pa moj prijatelj prišel in tako naprej naj se znanil. In ta prijatelj je bil pa tudi vdovec z 2 otrokoma. No in beseda je dala besedo, sem se pač odločila, da grem sem. Šla ste s potnim listom pa z avionom, verjetno, ne? Tako je. Kakšni so bili začetki v Avstraliji? Vaši začetki? Jaz sem prišla že na določeno mesto. Hiša je bila, avto je bil, tle ni bilo teh problemov, da bi bilo treba prav od začetka, kot nekateri ljudje. Ampak kaj se je zgodilo, ker po 2 letih je pa mož umrl. In potem sem sama ostala s njegovim otrokom
In pač začetka je bilo, ne bom rekla, da je šlo vse gladko, se veste, kako je kot teenagerja, najstnika dobite, ampak sta doštudirala, imate zdaj svoje družine, se razumemo in brez problemov. Kako ste bila pa vključena v slovensko skupnost? Oziroma, kaj vam je pomenila slovenska skupnost v Avstraliji? To sem, ker je bil mož takrat predsednik slovenskega društva. Takrat, ko so prišli ansambl Slak, je bil on predsednik in tako se je začelo. Potem sem jaz začela s slovensko šolo, neki začetek, in vse skozi pa sem nadaljevala, pa so bile proslave, pa eno, pa drugo. No in na koncu, ko smo že postali malo starejši, sem se začela ukvarjati z dramatiko. In tako, da smo nastopali z enodejankami in včasih nekatere predstave so bile v redu. In smo šli s temi predstavami v Q in z eno predstavo celo v slovenski klub v Adelaide. Za vas je znano, da ste zelo vpeta v kulturno življenje in siceršnje življenje rojakov v Avstraliji. Rojaki vas zelo pohvalijo po vaši delovnosti. Me zanima, kako ste uspeli ohranjati tako visoko raven slovenščine tudi pod Južnim križem? Ja, to imam svojo knjižnico, da kar me je zanimalo, sem se pogledala in redno dobivam. Prej sem dobivala Reporter, ampak mi ni odgovarjal. Čim se je pa začela Domovina in zdaj vse skozi dobivam Domovino. Sestrična, ko se nabere za 2 kilograma materijala, mi pošlje paket. In tako, sicer sem malo v zaostanku, ampak ne tako, da ne bi mogla. Gospa Lidija, vi ste odlično obveščena o dogajanju v Sloveniji. Kaj vam pomeni Slovenija, slovenski narod, slovenska domovina, daleč pod ekvatorjem, približno 19.000 km od doma? Pomeni mi, da je to moja domovina, da sem tam bila rojena, odraščala in tako naprej, ampak velikokrat sem pa razočarana na to domovino. Ker, to sem že enkrat rekla, kaj me najbolj moti, jezik. Ker je slovenski jezik tako lep in zakaj moramo vtikati vse mogoče tujke. In recimo prej, malo grdo povedano, ampak bom povedala, ko je bratranc mi enkrat rekel, ko sem poslušala narodno zabavno glasbo. Ti tole sranje ti poslušaš? Danes pa če nekaj takega poslušam, mi pa rečejo, tale šit ti poslušaš? Ja, v redu pravijo, jezik je živ. Živ je jezik, ampak da so pa take razlike, da take grde tujke uporabljamo več kot svojega jezika, to mi pa ne gre. Vi ste veliko let že v Avstraliji. Gospa Lidija, kaj vam je Avstralija vam osebno dala? Ja, prva leta, kaj bi rekla, sem lahko rekla, karkoli sem hotela reči. Mene ni skrbelo, da me bo eden za ramo zagrabil, pa rekel ti, tega pa ne smeš. Pa zakaj si to rekla? To je bilo prva leta. Potem pa tudi malo materialna sredstva in tako naprej. No, se danes smo enako tle ali pa gor, danes ni razlike. Res je, nova družbena omrežja nam to omogočajo, da smo povezani. Jaz se vam zahvaljujem za ta kratek pogovor, ampak pred, ko končava še eno vprašanje. Vi ste povezana s slovenstvom, z domovino, pa me zanima, v katerem jeziku vi molite? V slovenskem. Gospa Lidija, mislim, da ne bo nobena težava, če razkrijeva poslušalcem in gledalcem, da ste v 92. letu starosti. Ja. Jaz vam želim še veliko zdravih in srečnih let, da bi ohranili vedrino, navdušenje za slovenstvo, in vam kličem na zdravje in na mnoga leta. Najlepša hvala. Jaz se tudi vam zahvaljujem in sem ponosna, da sem vas spoznala, ker vas vedno čitam v domovini. Hvala lepa. In da imam vaš obraz pred seboj, ne samo tam v časopisu. Hvala.